nič ni narobe z zvokom vašega računalnika ali telefona. Na tem posnetku iz kabine v resnici ni nobenega motornega hrupa. Ja, kje je pa motor? Je motor, je, ampak elektromotor. Vožnja z električnim TGE-jem je zelo prijetna, ker voznik vse ukazuje s plinskim pedalom. Tudi zavirati skoraj da ni potrebno, zaradi tega, ker ko ga spustimo, začne takoj elektromotor proizvajati električno energijo in jo vračati v akumulator, pri tem pa vozilo zavira. Če pedal popolnoma spustimo, se prižgejo zavorne luči in praktično, ko se tega vozila navadiš, skoraj da ne potrebuješ zavore. Samo, če se hočeš takoj ustaviti ali če pride do kakšne potrebe v prometu. Električni MAN TGE še zdaleč ni namenjen vožnjem po regionalnih cestah, kaj šele avtocestah. Izdelali so ga predvsem za distribucijo blaga v mestnih središčih. Že oprema tovornega prostora priča o tem. Na obeh stranskih stenah so police, na katere lahko zlagamo blago za različne stranke. Kadar prevažamo večje predmete, pa police enostavno zložimo. In kaj po preizkusu meni ustanovitelj trgovsko-gostinskega podjetja Osmica iz Velenja, Franc Jazbec? Super je, povej jim. Mestni distribuciji je prilagojen tudi doseg vozila. Strokovnjaki so izračunali, da je za dostavo v mestnih središčih dovolj že 70-kilometrski doseg. ETGE pa po tovarniških podatkih lahko prevozi od 115 do 125 km, v resnici gre celo do 150 km, saj zaradi stalnega ustavljanja dobimo nazaj znaten del električne energije. Če polnite vaše električno vozilo na takšni polnilnici, ki je brezplačna, zna biti vožnja zelo poceni, ampak mislim, da davkoplačevalci ne bodo več dolgo plačevali goriva za posameznike. Ko sem ga polnil doma na enofazni vtičnici, sem ga napolnil v 14 urah, na brezplačni občinski polnilnici, kjer je polnilna moč okoli 7 kW, se napolnil v dobrih 5 urah, na 22 kW v slabih 2, na hitri polnilnici pa hitreje kot v 1 uri. Če vas doma 100 prevoženih kilometrov stane slabe 3 evre, je strošek na hitri polnilnici že 9 do 11 evrov. Če imate v vašem distribucijskem podjetju sončno elektrarno, se pa za električni dostavnik takoj postavite v vrsto. Če hočete pa bolj gospodarno poslovati, pa vsekakor priporočam domačo polnilnico. Tale TGE je namenjen mestni distribuciji in se v mestu zelo dobro znajde. Če ga potrebujete pa za kaj drugega, imajo pa pri MAN-u veliko modelov z dizelskimi motorji.